Božična in novoletna poslanica, blagoslov za zdravje ljudi in živali, prihodnost lokalnih skupnosti, prostovoljci na Madagaskarju, praznični koncert Godbe Medvode, premierno v Kudu Fafite, v Suri Ne čakaj na maj, Lampičeva ponovno z medaljo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, božični praznik je med nas prinesel neizmerno skrivnost Božje ljubezni do človeka. Bog sam v Jezusu postane človek. V tej neizmerni lepoti Božje bližine do nas je Tina Tomc, sedaj sestra karmeličanka, sestra Marija Agnes Božjega jagnjeta, zapisala naslednjo pesnitev. Učlovečenje, svetloba. Noč temna izginja in zvezde žarijo, zgodilo se je. V hlevcu ubožnem beseda očeta med nami postavila, šotor si je. Ljubezen, toplota se širi, nasmeh na obrazu o tem govori. V hlevcu ubožnem Devica Marija zazira se v dete, ki v jaslih leži. Želim vam, da bi v teh prazničnih dneh tudi vi doživeli lepoto in bližino Božjega rojstva, toplino Božje ljubezni in da bi to znali in zmogli deliti s svojimi najdražjimi. Božični poslanici se pridružuje tudi televizija Medvode. Lepo pozdravljeni na ta čudovit praznični dan. Pravkar se je zaključila osrednja slovesnost ob dnevu samostojnosti in enotnosti ob cerkvi svetega Jakoba na Brezovici. Posnetek prireditve vam pripravljamo jutri zvečer in ob nedeljski ponovitvi. Danes pa goduje tudi sveti Štefan, zavetnik domačih živali. Rejci se mu na ta dan priporočijo za zdravje v hlevu in na polju, hkrati pa mu dajo obljubo, da bodo tudi sami za živali in polja lepo skrbeli. Tudi letos so v naši občini to storili na različne načine. Najbolj zanimiv je od nekdaj bil v cerkvi svetega Štefana v Sori, kjer blagoslavljajo glinene podobe domačih živali. No, mi pa smo se s kamero ponovno pridružili blagoslovu konj in soli v Hrašah, že 20. leto zapored. Svetega Štefana, ki je v času svojega življenja skrbel za ubožne in oznanjal Jezusov nauk, cerkev časti kot prvega mučenika, saj so ga kamenjali do smrti. Nadomestil je poganska božanstva in postal zavetnik konjev in živine nasploh. Na Slovenskem je zelo cenjen svetnik, saj mu je posvečeno precej cerkva. Protokol dogodka, torej blagoslova konj v Hrašah, je že več kot 20 let enak. Ob cerkvi svetega Jakoba v Hrašah na idilični lokaciji sredi polja najprej sveta maša z blagoslovom soli, potem pa tradicionalno žegnanje konj v organizaciji Turističnega društva Hraše in jahalnega centra Janhar. Čemu je namenjena tale blagoslovljena sol, ki jo lahko vzamemo s seboj? To je vsak blagoslov namenjen, da bi vse stvari sprejeli kot božji dar in da bi jih tudi uporabljali v božji namen, to se pravi za dobroto, pa za zdravljenje, to se pravi so tudi zdravi, damo živalim, pa tudi nam ljudem, damo kakšno župco, če imamo kakšno bolezen. Predvsem pa se moramo potem sami prizadevati, da pač tudi odgovorno živimo. Največja skupina konjenikov se tradicionalno na žegen odpravi iz jahalnega centra kmetije Janhar, tudi letos. Tale blagoslov je že kar tradicionalen, za vas osebno kolikokrat že, mogoče ste prešteli? Nisem preštel, verjetno pa nekaj dosti manjkrat, kot sem star, tako da verjetno kar blizu prek 30 že. Koliko vas je danes prišlo sem po blagoslov? Tudi jih nismo še prešteli, ne svojih, ne drugih, ampak mislim, da z našega hleva blizu 20, potem pa še kar nekaj drugih, tako da mislim, da smo kar krepko čez 30 konj danes pripeljali na blagoslov. Je bil lanskoletni blagoslov uspešen, je bilo zdravje v hlevu na njivah? Ja, moramo reči, da je bil uspešen. Imamo dobro leto za sabo, tako da nimamo kaj jamrati in upamo, da
nam bo tudi letos zdravje, varnost konj in nas jahačev oziroma vseh, ki delamo s konji, služil. Dobili ste vrečko soli, kje jo boste, kako jo boste uporabili? Z blagoslovljeno soljo lahko malo potresemo po kruhu, ki ga posušimo za konje, lahko ga damo v vodo ali pa kakšen drug žit, da s tem tudi ostale konje, ki jih ne moramo vseh sabo pripeljati, lahko poblagoslovimo. Lastniki konje skrbno uredijo, pa naj bodo v sedlu z vozom ali peš. Poleg lipicancev so rejci na blagoslov pripeljali tudi druge pasme konj, nekateri med njimi prav praznično opremljeni. Iz katere smeri ste prišli? Tamle, iz Hraš. Iz Hraš. Ja. Predvidevam, da to ni prvič. Ne, ni. Vsako leto. Vsako leto? Ja, vsako leto pridemo. Konji so, beli niso, kot običajno v Hrašah, ampak kakšne sorte oziroma kakšne pasme je tale konj? Te dva sta kotarja, v bistvu nista moja, no, sta sposojena, ampak morata priti vsako leto na dogodek. Kaj vam pomeni en takle blagoslov? Ja, druženje predvsem. Večina njih torej iz domačega kraja, nekaj pa tudi iz sosednje občine. Odkot ste prišli? Iz Repanj. Z Repanj. Tako je. Je to najbližji blagoslov konj tukaj v okolici ali pač ne? Je, za nas je tukaj najbližje, ja. Koliko vas je Malo prišlo mešan. sem? Nas je pa, koliko nas je, 6-7, kaj tazga. Tako. Malo smo bili na mrazu, ampak je šlo. Blagoslov je bil lanskoletni dober, je držal celo leto, je bilo zdravje v hlevu. Ja, vrhunsko je bilo, konji so bili zdravi, super so bili pridni. So še malo zapleti, ampak se vse reši, tako da ni bilo problema nobenih. Že drugo leto zapored so predstavniki turističnega društva Hraše pripravili tudi razstavo starih fotografij z dogodki iz preteklosti, ki jih zbirajo v okviru projekta Kako dobro poznam domači kraj. Tokrat so predstavili 32 čisto drugih starih fotografij. Če smo se lani osredotočili na stavbno dediščino, se pravi, smo iskali stare hiše, smo letos odkrivali dejavnosti, se pravi opravila ljudi, še posebej tista, ki so bili povezana s konji. Tako da nam je bilo fascinantno, kako smo odkrili od košnje, grabljenja, prevažanja z vozom. No, ta fotografija nam je grozno zanimiva, kako so poln voz sena peljali v kozolec. Potem smo našli ljubke fotografije otrok, kako so izgledali vozički pred 60 leti, 70-mi. Potem našli smo fotografijo ene zadnjih poroke, kako so se vozili ženini in neveste, ter pogreba. Tudi pogrebe so včasih vozili s konji. Zanimiva nam je tudi zelo fotografija kamele. Tega mladi večina že ne pozna več. Včasih so na vsako ohcet pripeljali kamelo. Tako da se kar nekaj zanimivega najde tle med temi fotografijami. Na ogled pa je bila letos tudi razstava fotografij na temo konj Žige Janharja. Ja, ko sem rekla, postavite se pred tisto najljubšo fotografijo, ste rekli, vse so mi ljube. Ja, res je. Mislim, da ni razlike med najljubšo pa manj ljubo sliko. Jaz bi rekel, da so prav vse nekaj posebnega. Izbranih je bilo 14 fotografij. Seveda od zadaj v arhivu jih je mnogo več. Že teh 14 je bilo težko izbrati, tako da najljubša ne obstaja. Ja. Tisti, ki je izbiral poleg vas, je še kdo? Ja, v bistvu mi je punca pomagala pri tem delu, da so še rečemo tretje oči zraven, ampak glavna beseda na koncu je pa vedno moja. Kje so nastajale tele vse fotografije? Večina fotografij je nastala, se pravi, tle v Hrašah. Velika cevi cerkvica v ozadju, ki jo vidimo tudi danes. Se pravi, lipicanci, ki so na fotografijah, so lipicanci iz kmetije Janhar. In to je v bistvu tudi, rečemo, najbolj ta centralen del, okrog katerega se vrti cela razstava. Danes, ko boste ujeli kakšno fotografijo, bo kakšen motiv?
Ja, danes bo sigurno motiv blagoslova konj, je pa res, da sem danes v dvojni vlogi, se pravi, hkrati poleg fotografa malo tudi pomagam jahačem, tako da je treba vedeti, da danes najlepših fotografij zagotovo ne bo, zato si je treba vzeti več časa pa več priprav. Župnik David Jensterle je blagoslov soli in konj v Hrašah opravljal že tretjič. Iz cerkve se je zaslišala tudi Zdravljica, vi nekako povežete ta blagoslov konj, pa tudi blagoslov tele naše države. Ja, seveda je danes državni praznik in kristjani smo vedno molili tudi za blagoslov domovine, v katerem prebivamo in po svojih močeh sodelujemo, da ima ta domovina blagoslov, da je složna in tako naprej. Je lansko letni blagoslov bil uspešen? Kakšno je tole leto, ki je za nami, tukaj v tele vaši župniji? Ja, zame v redu, ker sem se trudil živeti po svojih najboljših močeh skupaj s Farani. Posneli smo tudi animirani film o Jakobu Aljažu. Zdaj se pripravlja že drugi del, oziroma scenarij že narejen, tako da bomo tudi tega našega rojaka, ki ima tudi velike zasluge, da se je slovenstvo ohranilo, da nam je za vzor, da tudi mi, da nam ni samo omenil, da imamo svojo domovino, ampak je treba za to domovino skrbeti. V novem animiranem filmu o Jakobu Aljažu bodo na vrsti anekdote, ki so se mu vrstile skozi celotno življenje. Ena izmed njih je povezana s postavitvijo stolpa vrh Triglava in nemškim ogorčenjem za voljo tega. Kaj je potem tem, ki je bil ta glaven Alpevereina, te kranjske sekcije, načelnikom sta pila pri Šmercu, že poj, ki je bil postavljen stolp, Aljažev stolp gor na Triglavu in je bil on zelo jezen in je rekel, to je treba podreti, to je naše, to gre po naši zemlji, to je treba podreti. Je rekel, Jakob Aljaž, jaz sem pa naredil lažno ponižnega, pa sem ga prosil, daj pusti ta stolp, pusti nam ga, se veš, ko je pleh, 5 let pa je konc, ampak stolp pa še danes stoji. Nadaljujemo s tradicijo. Glasbeni konec leta je tradicionalno v znamenju Medvoške godbe, ki pripravi božično-novoletni koncert, vedno obarvan s številnimi skladbami, ki so se jih naučili med letom in seveda tudi s tradicionalnimi nepogrešljivimi koračnicami. Koncert začinijo še z zanimivimi gosti in ker je bil letošnji tudi zaključni dogodek o praznovanju 30-letnice občine Medvode, je bil tudi eden od gostov Medvoščan, mladi glasbenik Blaž Avsenik, ki se mu je na odru pridružila sestrična Monika Avsenik. Koncert je do zadnjega kotička napolnjeni športni dvorani povezoval Jure Galičič. Do zadnjega kotička so bili zasedani razpoložljivi sedeži v športni dvorani in kljub temu, da so koncerti Medvoške godbe vedno odlično obiskani, so bili nastopajoči glasbeniki tokrat zelo presenečeni nad obiskom. Ko pride orkester na oder, vsak s kančkom očesa pogleda za trenutek, koliko je pa letos ljudi. In to, kar smo letos videli, smo prišli z 2 koncev noter v dvorano, to je fenomenalno, res polno vse. In po eni strani ti da odgovornost, se moraš odigrati, koliko se zagre, po drugi strani pa to res veselje. Tvoj del je v času in prostoru, ki si priznan in cenjen. Ne more biti lepša nagrada. Čutki so zelo, zelo dobri, ker so ljudje prišli množično na ta koncert in mislim, da ni bilo več prostega stola. Tako da tukaj pa nimam kaj drugega reči. Godba Medvode je s svojim božično-novoletnim koncertom zaključila letošnje praznovanje 30-letnice občine in temu je sledila tudi rdeča nit koncerta. Rdečo nit za novoletni koncert je v resnici težko narediti. Ker koncert je blizu praznikov, božiča in tako naprej in ljudje v vsakem primeru pričakujejo, da bomo zaigrali, zapeli nekaj božičnega, novoletnega in tako naprej. Ampak nekako se pol vedno najde pa mogoče ena nit, da gre vsaj malo
se poveže. A ne. Ampak si ne predstavljam novoletnega koncerta brez kakšne božične. Ob 30. obletnici občine Medvode je godba pogosto pridala svoj delež. Na tradicionalnem božičnem koncertu pa seveda niso mogli mimo lepe obletnice. Tako se je tudi izbor skladb, ki so jih zaigrali, kar nekajkrat dotaknil Medvod, na primer z medvoško koračnico Vinka Štrucla, pa tudi z domačim spevom medvoškega mladega talenta in upa Andraža Babška. Jaz se zagotovo strinjam, da je čas zame, da je godba Medvode se odločila, da bo izvedla to skladbo, in to ne samo takrat, kadar je bilo dogovorjeno. Skladba vidim, da jim je tako prirasla k srcu in tudi meni v tem času, da so se odločili izvesti kar na takem koncertu, in to je zame res čast. Me pa zelo veseli, če si tudi godba Medvode to šteje v čast. Vsekakor sem jaz hvaležen, mislim, da je treba, da se v domačem kraju podpiramo. Predvsem iz moje strani, da napišem za godbo, da pišem tako, da godbi to ustreza in da ima godba to kje za uporabiti. Tako da res hvala in mislim, da je tukaj to en dober tak cilj in dober začetek enega sodelovanja. Novoletnega koncerta pa si skoraj ne moremo predstavljati tudi brez odličnih gostov, ki se godbenikom pridružijo na odru. Letos sta se jim tudi v znamenju medvoške obletnice pridružila mlada člana slavne glasbene rodbine Avsenik, Monika in Blaž. Blaž je celo Medvoščan, med gledalci so ga vzpodbujali družinski člani, med njimi tudi oče, skladatelj Slavko Avsenik mlajši, ki je napisal priredbo za klavir za skladbo Tam, kjer Murke cveto, ki jo je zaigral njegov sin. Bila je želja, da zaigram nekaj domačega, nekaj, kar je v povezavi z mano in s tem okoljem, tako da smo potem z dirigentom se odločili za eno Avsenikovo skladbo. Pa še bil plan, da z Moniko nekaj sva se zmenila za nekaj, kar ne leži paše na glas. Ne? Polna dvorana domače publike je seveda za mladega glasbenika res posebno doživetje. Prijetno, sigurno, tudi velika čast. Meni prvič igram z v bistvu godbo rodne vasi, ne? Tako da mi je bilo zelo lepo, veliko čast. Koliko priprav je bilo na ta koncert? Ja, smo imeli, oni orkester sploh kar veliko vaj, mi smo imeli 2 skupni, no? Tako da je bilo. Tudi Monika Avsenik je sodelovanje z godbo Medvode zelo pohvalila in bila vesela, da so jo povabili k sodelovanju. Zelo fajna energija je bila že na vaji, tudi danes na tonski in potem na koncertu. Tako da tudi dvorana se mi zdi taka topla, prijetna in tudi zvok je fajn je bil, no? Tako da sem uživala tukaj. Prijetno pa je nastopati tudi v družbi bratranca, čeprav se to ne zgodi ravno pogosto. Ne prvi, je pa res, da zelo malo nastopava skupaj. No? Glede na to, da sva iz iste družine, pa oba glasbenika, bi mogoče lahko pričakovali, da bova večkrat skupaj, ampak zaenkrat vsak ima svojo pot, peleva pa sem pa kje se pa srečava in vedno je lepo. Monika Avsenik je zagotovo zvezda v vzponu, da si ravno bo v prihodnjem letu minilo že 10 let, odkar je pričela z nastopanjem. Ja, v bistvu, ko pomislim za nazaj, se mi zdi, da je res hitro šlo. No? Tako 10 let sploh nimam takega občutka, je pa res, da sem začela brkane z nekimi nastopi, se pravi, da pa neko lastno avtorsko glasbo izdajam niti ne toliko dolg časa. No? Začela sem v narodno zabavni, zdaj me mečkam bolj v pop vleče. Je bilo pa ogromno takih dogodkov, ki so mi pustili poseben pečat, glede na to, da nastopam in z Avseniki, in s Perpetuum Jazzile, z Janom Plestenjakom, Gregorjem Ravnikom. V glavnem veliko je enih takih lepih češanc na moji glasbeni torti. Sigurno je bila pa zadnja res nastop z Andrejo Bočeljem v Puli in v Krakovem. Tako da veliko lepih trenutkov in spominov imam tukaj noter, pa tudi tako na slikah, na posnetkih. No. Ste ravno omenili Bočelija, to je najbrž res svojevrstna izkušnja. Kaj treme, ko nastopate z njim? Pa ne vem, če ni bilo danes tukaj več treme. Mislim, poznam se, če pridejo domači poslušati, takrat je vedno mečkan težji. Drugače pa, kaj ne rečem, težko je bilo stopati v čevlje ob bok Andreja Bočelija. Seveda se zavedaš, kakšna legenda je, svetovna zvezda in si res rečeš samo hvala za to priložnost, zdaj pa naredi najboljše od sebe. Ne? Tako da čevlji, ki niso enostavni za obuti, jih je pa res lepo in mogoče jih pa še kdaj. Glede na to, da se leto 2024 poslavlja, je to tudi čas, ko si zadanemo cilje za naprej in seveda imajo kar nekaj želja tudi glasbeniki, ki smo jih povabili pred mikrofon. Glede na to, da se približuje novo leto, me zanima, kakšni so vaši načrti v prihodnjem letu, kje vas bomo videli, kaj boste počeli? Ja, jaz sem v načrtu čim več igrati, čim več glasbe ustvariti, s čim več projekti in ljudmi sodelovati, tako da težko rečem točno kaj, no.
mogoče na kakšnem socialnem omrežju mojem se vse objavlja. V bistvu si želim čim prej narediti svoj album. Izdajam počas pesmi, ki jih potem lahko tudi na kakšnih dogodkih ali pa koncertih izvajam, tako da lahko pa počas tudi mogoče kakšen samostojni koncert pripravim. Tako da tako, korak za korakom. Zagotovo pa so si mnogi požvižgavali tisto, ki jo je Monika Avsenik kar 2-krat zapela ob spremljavi Medvoške godbe. Ja, meni se zdi, da je fajn, da smo na koncu ponovili tole Bolho za pomoč, ker si bojo ljudje zdaj tole žvižgali in pel, ko bojo hodili po snegu domov. Ne vem, če ste že opazili z televizije, zunaj zelo sneži, pa se mi zdi, da ne ljudje srečno pridejo z avtomobili domov, ampak to je tisti ambient, ki ga v resnici potrebujemo za božično-novoletni koncert. Tokratni obisk je godbenikom resnično dal zanosa in veselja in prav zato si želijo, da bi medse lahko sprejeli kakšne nove člane. To je v letu 2024 tudi edini manko, ki ga želijo v prihodnjem letu nadoknaditi. Po eni strani je res, po eni strani imamo res nekaj mladih članov, ampak po drugi strani pa mogoče ni glih trend našega obsega članstva pa ni glih najboljši. Tukaj imamo malo težave, v letošnjem letu najbrž niste opazili, ampak pravzaprav nimamo nobenega novega člana, v primerjavi z lanskim letom, kar ni najboljše, to zagotovo ni dobro. In tle bomo mogli delati, tle bomo mogli malo strniti vrste, po moje sami najbrž ne bomo mogli tega doseči v sodelovanju z glasbeno šolo pa občino, pa bilo najbrž potrebno potegniti kakšne poteze, ki bi omogočile, da se naš članstvo spet malo razširi. Še nekaj let nazaj nas je bilo skoraj 15 več na odru, tako da leta se je tako, ampak še zmeraj so tudi ti člani, ki so delajo s polno paro in so se potrudili in ne moramo reči, da se manjša številka kaj pozna, kot sem rekel, trend pa ni najboljši, tukaj pa moramo še kaj narediti. In kakšna je ocena dela v preteklem letu? Ocena preteklega leta, bilo je dela, delal se je, res je, se pravi, umetniški vodja nam res da na pulte nove skladbe. In to je treba naštudirati. Zato lahko rečem, leto 2024 je minilo spet v znamenju dela. Ogromno urejanja finančnih zadev, finančne podpore, potem organizacije teh intenzivnega vikenda in tako naprej. Tako da, kar se tega tiče, je leto precej normalno. V letu 2025 pa si, kot rečeno, želijo okrepiti zasedbo z novimi člani. Jaz si želim, da bi ta krivulja, našega napredovanja, vedno boljšega igranja, ostala taka, kot je. In nočem imeti prevelikih želja, zato ker mislim, da lepo napredujemo in da bo zmer boljše. Obljubljajo, da bodo kljub rekordnemu letu, ko so se naučili največ novih skladb, tudi v letu 2025 pripravili številne novosti, ki bodo razveseljevale njihovo zvesto publiko. Zato se že zdaj veselimo njihovih dogodkov. Želim vsem gledalcem, gledalkam televizije Medvode srečno novo leto, naj se vam uresničijo želje, če imate kakšne zaobljube, bodite močni pa jih uresničite. In pa res vse dobro. Prav na dan koncerta Medvoške godbe 22. decembra, vendar pred 30 leti, so se novo izvoljeni občinski svetniki sestali na prvi seji novo vzpostavljene občine Medvode. Gre za burno sejo, ki je bila zaključena šele v mesecu januarju 1995, ko so občinski svetniki med drugim sprejeli tudi odločitev o kar 20% višji točki za odmero nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. To je bil namreč osnovni vir financiranja novo nastale občine. Med pomembnejšimi odločitvami prvega mandata je bila tudi ta, da se obnovi obstoječa stavba in da se župan Stanislav Žagar svojo ekipo po 2 letih delovanja iz Šiške vendarle nastani v Medvodah in da v občinski stavbi svoje prostore dobi tudi krajevni urad. Sprejeli pa so tudi odločitev o nadaljnji usodi krajevnih skupnosti. Občinski svetniki so leta 1998 mukoma po opravljenih občnih zborih in prvič za zaprtimi vrati sejne sobe sprejeli statutarni sklep o ustanovitvi krajevnih in vaških skupnosti. Dilema je bila predvsem, ali naj te ostanejo pravne osebe ali ne. Leta 2001 in 2002 so z 2 odlokoma uredili področje redne in komunalne dejavnosti,
Leta 2015 pa so področje krajevnih in vaških skupnosti podrobneje uredili z novim odlokom. Sredi leta 2023, tudi zaradi zakonskih in organizacijskih sprememb, pa je občina začela s projektom REX, kar pomeni redefiniranje vloge krajevnih in vaških skupnosti. Na zadnji seji sveta prejšnji četrtek so na mizo dobili osnutek spremenjenega in dopolnjenega odloka in dali odločno zeleno luč. Matej Osovnik je eden od dveh koordinatorjev projekta REX, projekta redefiniranja vloge krajevnih in vaških skupnosti, je na zadnji seji občinskega sveta prejšnjo sredo ugotavljal, da je bila vloga krajevnih skupnosti pred reorganizacijo lokalne samouprave v Sloveniji drugačna. Njihove pristojnosti in naloge pa skorajda podobne, kot jih imajo dandanes občine. Občin je bilo namreč manj in te bistveno večje. Območje občine Medvode je na primer pripadalo veliki občini Ljubljana Šiška. Pristojnosti in naloge krajevnih in vaških skupnosti pa so se spreminjale tudi v letih delovanja občine Medvode in ne samo to. Spreminja se življenjski stil občank in občanov, tudi njihova pričakovanja ter pripravljenost za sodelovanje pri urejanju skupnostnih zadev. Sredi leta 2023 je zato občina Medvode začela s projektom REX. Najprej je bila opravljena analiza stanja in na večjih kolegijih s predstavniki krajevnih in vaških skupnostih je širša delovna ekipa pripravila predlagan osnutek spremenjenega in dopolnjenega odloka. Zadnji tak sestanek je bil v začetku decembra v rojstni hiši Jakoba Aljaža, podobno kot tokratna seja občinskega sveta. Mikrolokalne skupnosti v naši občini se med seboj zelo razlikujejo tako po velikosti kot tudi po načinu dela. Zato smo pri popravkih odloka iskali kompromisne rešitve, ki bodo ustrezale čim širšemu krogu skupnosti. Dvom, ali naj bodo posamezne večje krajevne skupnosti še naprej razdeljene na volilne enote, je razrešila kar država sama in jih ukinila. Nekatere so še vidnejše načrtovane spremembe. Po novem se lahko članom sveta izplačajo sejnine po osnutku odloka za prve 4 zakonito sklicane seje v koledarskem letu. Kot navaja Osovnik, je namreč analiza pokazala, da je interes za delovanje v organih lokalnih skupnosti vedno manjši. Na zadnjih volitvah je na primer za 86 mest v krajevnih in vaških skupnostih kandidiralo le 98 kandidatov. Ker je angažma članic in članov svetov primerljiv ali pa celo višji od članov delovnih teles občinskega sveta, predlagamo uvedbo sejnin v enaki vrednosti, kot so veljavne sejnine odborov in komisij, s čimer pričakujemo, da se bo na eni strani povečal interes za sodelovanje v svetih, hkrati pa tudi povečala odgovornost izvoljenih predstavnikov in s sejninami bomo vsaj delno povrnili stroške za vložen čas in trud, ki ga članice in člani namenjajo dobro skupnosti. Kar nekaj nalog, kot je na primer vzdrževanje cest, urejanje pokopališč je, tako narekuje tudi zakonodaja, izbrisanih iz novega odloka. Nekaj nalog je spremenjenih, nekaj pa dodano na novo. Natančneje je opredeljeno, v katerih primerih občina zaprosi krajevno ali vaško skupnost za mnenje, ki pa zanjo sicer ni zavezujoče, kot na primer ob prodaji nepremičnin, odmiku enostavnega ali nezahtevnega objekta od ceste, ukinitvi javnega dobra ali pri pripravi ali spremembi občinskega prostorskega načrta na njenem območju. Predvideno je tudi sodelovanje krajevnih in vaških skupnosti v civilnem nadzoru nad delom izbranega koncesionarja pri rednem vzdrževanju cest in izvajanju zimske službe in sodelovanje pri geodetskih postopkih. Pripravljen je tudi nov način financiranja komunalne dejavnosti, ki obsega vzdrževanje ekoloških otokov, parkirišč, javnih zelenih površin in otroških igrišč na območju skupnosti. In še neporabljena sredstva se bodo konec leta vrnile v občinski integralni proračun, med materialne stroške pa lahko skupnosti vključujejo tudi stroške prireditev in srečanja krajanov. Večinsko mnenje krajevnih skupnosti je, da želijo ohranitev pravne subjektivitete skupnosti, zato v ta del nismo posegali. To pa je ključno predvsem pri upravljanju z lastnim premoženjem krajevnih skupnosti. Pripravi tega osnutka, ki je sestavni del projekta REX, so bili povabljeni predstavniki vseh 11 krajevnih in 2 vaških skupnosti. Odziv pa je bil zelo različen. Podobno kot pravi tudi župan Smole, je različno njihovo delovanje. Cilj tega projekta je bil v resnici samo in edino le opogumiti krajevne skupnosti, da se še bolj intenzivno odzivajo na dražljaje, ki jih dobijo strani svojih občanov, ampak to ne samo v smislu
tega, da imamo zdaj še 12 mikrolokalnih občinskih svetov, ampak da imamo podaljšano roko občanov in občinske uprave, skozi krajevne skupnosti, da skupaj lahko delamo. Meni se zdi to ključno sporočilo, ki ga moramo usvojiti tudi pri teh spremembah, ki so. Se pravi, da vsak od nas mora prevzeti določene naloge in jih peljati. Zvonka Hočevar je izpostavila potrebo po povezovanju znotraj krajevnih skupnosti, kot so jo izkazali sami krajani. Konkretno v Preski smo naredili prižig luči, se ga je udeležilo 62 občanov, pa je bila ta obvestilo samo od ust do ust v zadnjem momentu, če tako rečem. In vsi so izrazili zadovoljstvo in da se srečajo in vsi pripravljenost, če je karkoli, bi želeli tudi sodelovati, pomagati karkoli. Stanislav Ulanec je problematiziral uvedbo sejnin za člane svetov krajevnih in vaških skupnosti, sploh že v tem mandatu. Same sejnine, če ne bojo zavedni svetniki, pa pristaši iz svojih krajevne skupnosti, sejnine ne bojo rešitev in sejnin jaz ne podpiram. Da sejnine generalno ne bodo rešile problematike majhne pripravljenosti delati v krajevnih skupnosti, se je strinjal tudi župan Ned Smole. So pa neka taka minimalna zahvala v tem smislu, da se zahvali za to, da so krajani pripravljeni se izpostaviti in marsikdaj, če smo iskreni, pač zagristi v tisto, kar noben drug noče. Če bi gledali mi kakšne maile z idejami, vse dobimo na občinsko upravo, jaz dostikrat prosim sodelavce, da te, ki pošljajo te ideje, da jim odgovorijo, pridite pa pomagajte ali krajevni ali občini, ne zdaj sam sedeti doma na kavču pa dobiti navdih, pa bilo treba narediti. Prideti, pomagati, dobiti 10 soglasij za to, da se ena investicija lahko izvede, potem pa če nič drugega dobiš ogromne neponižnosti, ker ugotoviš, da zelo težko projektiraš po tujem takole iz kavča. Med zagovorniki uvedbe sejnine se je izpostavil predvsem Ivo Rep. Običajno se seje krajevne skupnosti pri nas v Pirničah začenjajo ob 7 ali pa ob 8 in redko katera se konča pred polnočjo. Smo velika krajevna skupnost in imamo obsežne debate, obsežne probleme, o katerih se pogovarjamo. Pri nas je pestro, pri nas ni mlahavosti, naša mnenja se krešejo. Ladislav Vidmar je v nasprotju s prvotnim dvomom izpostavil zadovoljstvo nad končno dogovorjenim seznamom nalog, ki naj bi jih krajevne skupnosti prvenstveno upravljale. Ker so jasne, ker so izvedba možna in mislim, da v tej obliki, kot je zasnovano, razen par pripomb, ki jih je dala kolegica Zvonka, da bo ta odlok še do konca sfriziran in bo lahko ustrezal našim nalogam, ki jih bomo imeli. Da z vključitvijo več pomembnih pristojnosti, med drugim naprimer pri mejnih obravnavah, občina išče zaslombo v krajevnih in vaških skupnostih, je konkretiziral župan Ned Smole. Če tukaj je predstavnik krajevne skupnosti, lahko on, če zna spet ločevati, kaj je njegova javna funkcija, kaj pa njegova zasebna, če zna to ločevati, je lahko neskončna dobra pomoč občinski upravi, ker če imamo mi novega sodelavca, ki pride na oddelek za investicije in pač gre on na mejno obravnavo, se sem že dostikrat rekel, ga pošljemo v dol, če imamo srečo, da gre v ta prav dol, da gre v naš dol, veste, on res težko ve zdaj, kaj je zdaj tam neka lokalna zgodba zadnjih 150 let. Luka Čokajne je zaprosil za več povratnih informacij, predvsem kadar se bodo stališča občine morda razlikovala od stališča krajevnih skupnosti. Krati pa upa na dober izplen v odloku zapisanega civilnega nadzora nad delom koncesionarja. Zdaj enkrat sem zaprosil za izjavo o lastnostih vgrajenega materiala, pa je bilo rečeno, da je nekompliciti. Upam, da bo tukaj da bomo lahko malo bolj neprijetni do koncesionarja, ker včasih res dela ne naredi tako, kot bi mogel, zaračuna ga pa fino. Da je krajevna skupnost temeljna družbena enota za reševanje problematike na terenu, pa je izpostavil Mirko Javršek. Nesmiselno je, da krajani preskočujejo krajevno skupnost in takoj naskakujejo občino. Treba je zadeve reševati tam, kjer se pojavijo, zato je krajevna skupnost temeljna enota in je smiselno, da jih opolnomočimo, da jih ohranimo. In da je ta osnutek odloka dober temelj za opolnomočenje krajevnih skupnosti in večjo angažiranost krajanov v njih. Pa mislim,
da je potrebno predvsem zavedanje, da se da spremeniti, če razumeš pravila igre. A ne? Če nekdo pride v svet krajevne skupnosti zato, ker bi rad asfaltiral pri sebi cesto, verjetno to ni najbolj plemenit vzvod, zakaj je šel noter, in B, očitno ne razume, da investicije 150 000 evrov ne more on speljati skozi krajevno skupnost. Zaradi zakona o javnem naročanju in vsega, kar sledi. Če pa človek gre noter zaradi tega, ker je že sicer dejaven, ker je pripravljen pomagati in to, pa jaz mislim, da je ta odlok ena fajna podlaga, na kateri lahko gradimo. Za osnutek odloka je od 21 prisotnih glasovalo 20 občinskih svetnikov. Že sredi decembra smo v knjižnici Medvode gostili družino, ki je letošnje poletje preživela precej drugače od običajnega. Zakonca Eva in Gašper Fortuna iz Podreče, oba zdravnika, sta skupaj s 6 otroki odpotovala na Madagaskar, kjer so 2 meseca ponujali zdravstveno oskrbo domačinom. Prav vsi, tudi njuni otroci, stari od 6 do 14 let. Za 3 tedne se jim je pridružil tudi sorški župnik Jože Čuk. Družina Fortuna si letošnjih poletnih počitnic ni krajšala s počitkom, ampak z delom. Zakonca Eva in Gašper Fortuna, oba zdravnika iz Podreče, sta se namreč skupaj s svojimi 6 otroci odpravili na Madagaskar. Mama Eva je Madagaskar obiskala že 2-krat, pravi, da je ob obisku spremenila pogled na svet in hotela je, da to doživijo tudi njeni otroci. To je bila moja življenjska želja, ker sem bila sama kot študentka in pol kot mlada zdravnica 2-krat že po 3 mesece na Madagaskarju in sem želela v bistvu predstaviti to svojemu možu, ker je to del mene. Ta moja izkušnja mislim, da me je spremenila na dobro. Spremenila sem pogled na svet, na v bistvu materialne vrednote, enkrat, ko sem se vrnila. In sem želela tudi, da otroci, ki odraščajo v tem svetu, ki je včasih tako krut, ki nam v bistvu odreja, kaj vse potrebujemo, da vidijo, da se da živeti tudi čist na drugačen način in da ne živi cel svet na tak način, kot živimo mi tukaj v Evropi in da se jih to tako za celo življenje dotakne in jih spremeni. To je bila moja želja. Vso opremo za zdravstveno delo so prinesli seboj v 15 torbah prtljage. Od Slovenije prek Istanbula, Mauricija do Antananariva, ki je glavno mesto Madagaskarja, pa vse do Ampitafa, ki je od glavnega mesta oddaljen 900 km. Zadnjih 60 km vožnje pa je s terenskim vozilom trajalo kar 10 ur zaradi globokih lukenj sredi cest, ki jih nihče ne vzdržuje. Delovali so na misijonu Ampitafa, ki se nahaja na odročnem kraju na jugovzhodu Madagaskarja in pokriva kar 100 km2 veliko območje. Tam deluje Janez Krmelj, ki je poleg pastoralnega dela ustanovil še celotno šolstvo, se pravi vrtec, osnovno šolo in srednjo šolo, bolnico, porodnišnico in zobozdravstveni center. Je edina zdravstvena in šolska enota v širši regiji in mnogi imajo do misijona 2 do 3 dni hoda. Prav tako pa zdravstvo ni zastonj. Treba ga je plačati z gotovino, pregled otroka stane 1 kurje jajce, odraslega 2 kurji jajci, puljenje zoba 4 jajca, porod pa 10 kurjih jajc. Življenja, kakršnega živijo tam, si ne moremo predstavljati. Hiše so zgrajene iz palmovih stebel in dvignjene od tal zaradi dežja, podgan in kač. Njihovo življenje in okoliščine spominjajo na srednji vek, a Eva Fortuna pravi, da za notranjo srečo ne rabiš veliko. Ni minil en dan v teh 20 letih, da se nisem spomnila na Madagaskar. Tako da mislim, da pač bom to kontinuirano še naprej, vsak dan mislila na njih. Ja, v bistvu, kako malo rabiš za to, da imaš notranjo srečo pa veselje. Pa kako lahko vsak človek z svojimi močmi na svoj način doprinese k boljšemu svetu. Tudi če se to tako zelo sliši kot ena izjava za mis sveta, ampak vsak lahko se načrtno odloči, da bo dober človek, da bo delal dobro, da širiš eno ljubezen, eno dobroto, eno upanje, da se da nekaj spremeniti. To se mi zdi je tisto, kar me napolnjuje in zaradi česar se bom gotovo še vrnila. Zakonca, sicer specialista, kar se tiče zobozdravstva, pa sta tam počela praktično vse. Od porodov v splošne bolnice, zobozdravstva ter manjše kirurgije. Eva je sodelovala pri 25 porodih, 2-krat pri dvojčkih, enkrat pa se jim je zgodil carski rez, kar je pomenilo, da so morali mamico odpeljati na 12 ur vožnje oddaljeno bolnico, kjer je dobila splošno anestezijo. Dekleta tam prvega otroka povijajo že pri 14 letih.
Povprečju imajo od 8 do 10 otrok, otroci pogosto nimajo istega očeta, veliko je posilstev in spolnih zlorab. Ženske so, čeprav opravljajo vsa gospodinjska dela in skrbijo za otroke, manj vredne. Moški ne delajo veliko, opravljajo le kakšno delo na polju in priskrbijo drva. Njihova 8-članska družina jim je bila tako vzgled, kako pomembna je vloga očeta in družine nasploh. Pomoč pri zdravstvenih in kirurških posegih pa so jima nudili tudi starejši otroci. Najstarejši Peter se je v Sloveniji naučil meriti dioptrijo in tako so v sklopu donacij domačinom podelili preko 100 očal. Zaradi težjega razumevanja, saj tam govorijo posebno narečje malgaščine, francoščine in angleščine pa ne znajo, so si pogosto pomagali s pantomimo. Kaj pa je izkušnja dala najstarejšima fantoma? Malo smo se zbližali, smo se z družino, pa spoprijateljili s črnci. Ja. Jaz sem pogotovil, da ni vse to, da imaš neke materialne dobrine, ampak da si lahko vsem vesel, če pač živiš v pomanjkanju, pa nimaš vsega, kar se želiš. No. Za našo televizijo pa sta fanta predstavila njihov tipičen pozdrav. Akurjabe? Carabe, akurjabe. Carabe, ino vov. Ciš vov, ino marešaka. Ciš marešak. To je tak običajen pozdrav, ki pomeni živijo, kako si, dober sem, kako si pa ti, dober sem, a je kaj novega, nič ni novega, a se kaj dogaja, nič se ne dogaja. Družinsko-medicinski odpravi pa se je za 3 tedne pridružil tudi župnik iz Sore, Jože Čuk, ki se ga je dotaknilo življenje na Madagaskarju in zavedanje, da je cerkev razširjena po vsem svetu in kako pomembna je solidarnost. Mama, Eva Fortuna, pa je ob koncu predstavitve povzela besede slovenskega misionarja Pedra Opeke: pojdi in delaj tudi ti tako. In da se, že z malenkostmi. Z veseljem povabim kogarkoli, ki se čuti, pa zdaj, kaj je konc leta, kad dohodnino odmerjamo, kogarkoli, jaz vam povem, da v bistvu ves denar gre tako neposredno v prave roke. Jaz mislim, da kjermokoli slovenskih misionarjev, ne rabijo biti to na Madagaskarju, dejansko z 60 centi kupaš kilo riža. In s tem lahko ogromno rešiš, pa je samo 60 centov. Tako da jaz mislim, da je to najbolj porabljen denar, če ga v bistvu nakažeš v ta namen. Na 26. decembra predlansko leto je igralska skupina Kuda Oton Župančič Sora na oder postavila romantično komedijo Vesna po istoimenskem filmu. Lansko leto je na ta dan na oder postavila komedijo Alo, alo po istoimenski kultni britanski nanizanki izpred 30 let. Letos pa se je pravkar zaključila premiera romantične komedije Ne čakaj na maj po istoimenskem filmu, ki pa je logično nadaljevanje Vesne izpred 2 let. No, mi smo jih obiskali na ponedeljkovi generalki. Če je gledališka skupina pred 2 letoma pod strop dvorane domačega kulturnega doma za potrebe uprizoritve komedije Vesna namestila ogromno maketo aviona, del dvorane pa spremenila v sprehajališče Tivoli, če je lansko leto za potrebe uprizoritve komedije Alo, alo na oder postavila vrteči se oder, pa je za uprizoritev komedije Ne čakaj na maj dvorano postavila na glavo. Tam, kjer je običajno oder, so tribune za gledalce, tam, kjer so običajno gledalci, pa je glavno prizorišče. Kako je prišlo do te ideje? Jaz sem to že nekaj cajt malo razmišljala, če bi bila to opcija. Zdaj, opcija je, videli smo, sam je pa predvsej enega, kako se temu reče, pol vidiš, v čem so težave, no, če tako stvar obrneš, pa so prostori drugačni, pa zadnji prostora, pa tukaj drugač, kot misliš, da bo pa. Ampak bomo vse. Tradicionalno vprašanje pri vsaki napovedi premiere je, zakaj ravno to delo? Ja, nekako smo rekli, da ne bi glih lan tega delali, da ne pa ne. Mislim, tisto bi bilo res pol nekako, kako se temu reče, predvidljivo, tako da smo pol naredili 1 leto odmora, pa zdaj nadaljujemo. Isto čist po filmu, dodali smo ene par scen, drugače pa je kar po filmu, ene par scen smo ven fliknili, ene par scen smo novih dali, ene drugačne osebe smo dali, kakor so mogoče tam. Drugače smo po filmu naredili res, tako da ni neke. Pač prirejen je za oder, za neko, ne moreš čisto isto narediti, kakor je film, to ne gre, ampak nekaj smo naredili, upamo, da je dobro.
Komedija Ne čakaj na maj je namreč logično nadaljevanje Vesne izpred 2 let, le da glavni akterji niso maturanti, ampak že študentje, ki konec tedna preživijo na smučišču. Tam se Samo in Vesna sporečeta in ker je doma v Ljubljani slednja čudne volje, so domači zmotno prepričani, da je noseča. Poleg tega režiserskega dela, kaj napoveduje še takale oprema? Poleg tega smučanje je eno tako fino. Upam, da so proge urejene, kakor tok, no, da se bo dal približno odpeljati to špuro. Preprosto vprašanje, je poleg režiserske vloge še kakšna druga vloga v tej predstavi? Zame? Jaz sem štrik vlečen, drugače pa ne. Glavni akterji tokratne uprizoritve ste, poleg vas režiserke še? Samo Vesna, Krištof Zora in Sandi in Hiperbola oziroma Cvetka. Hiperbola oziroma Cvetka je v tem nadaljevanju ena od pomembnejših akterk. Tista, ki zapoje tudi legendarno pesem Ne čakaj na maj. V tem filmu menda je glavna igralka samo odpirala usta, tukaj pač ne gre tako. Tle smo mi malo hujši, ne? Jerneja bo uživo odpela. Jerneja Podvis se je prelevila v vlogo ljubiteljice matematike Hiperbolo. Hiperbola, kakšna je? Jejhata, ne vem. V bistvu pač ona ve, kaj hoče, no. Dobesedno ve, kaj hoče in tisto na koncu v bistvu tudi dobi. Ne vem, če me glih pisana na kožo. Dobar, v nekaterih trenutkih je, drugače pa nisem jaz toliko preračunljiva, kakor je Hiperbola. Mislim, saj z matematičnega vidika, ne. Tako da ne, tako, sva se nekako zdaj počas, sva se najdla že, da zdaj je kar v redu, no. Ste poznali film? Ne, ker so me v bistvu klicali, če bi igrala, sem tako, nekje sem zasledila Ne čakaj na maj, mogoče, da sem ga kdaj v preteklosti že ujela ali pa gledala, tako da sem si ga res dejansko šla pogledat, ker sem tako, jaz sem to, zdaj se pa used, pa pogledaj, kaj in kdo sploh si. Tako da sem si ga takrat v bistvu celega šla pogledat. V filmu menda tisto pesem Ne čakaj na maj ne poje igralka, samo odpira usta, tukaj gre za res. Tele pevske izkušnje morajo kar biti. V bistvu lih pevskih izkušenj nimam, no dober, v osnovni šoli pevsk zbor, ampak kdo tam ni bil, tako da pač mogla ga bom odpet v živo, ampak en nov izziv, pa še zraven je v živo muzika, tako da bo kar zabavno. Ponovno je gledališka skupina številčna, medgeneracijska od 12 do prek 70 let. Večina njih pa vendarle rojenih po Vesni. Tle nas je toliko, da izpostavljati se mi res ne zdi fair, ampak vsak, ki je karkoli lahko dal zraven tlele, pa se mi zdi, da je to veliko bogatstvo, ki ga imamo tle, da imamo toliko ljudi, pa da pač lahko vsi pristopijo. Nekako vedno pritegnete tudi iz kakšnih drugih logov sodelujoče, sedaj vidimo, imate orkester, imate vse, kar se pritiče k tej predstavi. Da smo se malo odločili za malo razširjeno zasedbo te muzike. Priredbo je napisala Alja Šlenc, tako da je naredila kar en velik del. Vesno smo takrat pogledali si skupaj, tle pa se tega nismo lotili. Mogoče bi bilo dobro, da bi sploh majhen videli, o čem se grejo zadeve, ampak je pa veliko ljudi, ki tukaj še ni videli tega filma celega. Tako, bomo nekako se skušali toliko približati, da ne treba. Ne čakajte na maj, preverite, kdaj je še možnost, da si predstavo ogledate. Nekaj predstav je že razprodanih, bo pa na sporedu tudi prva 2 petka in prvi 2 soboti v novem letu. Tudi v Kudu Fofite so zabeležili res pester teden. V soboto najprej bralna uprizoritev drame 5 fantkov.si, kar obeta premiero v januarju. V nedeljo pa se je pod njegovim okriljem odvila predstava Rdeča kapica, ki beleži 15 let uprizarjanja. V ponedeljek pa so se člani društva najprej zbrali na občnem zboru, sledila pa je še premiera sekcije za ljudski oder, premiera avtorskega projekta z naslovom Kar je bilo. Gre za avtorski projekt Jana Zavenca in Tije Robas. Vsak je pripovedoval svojo zgodbo o nečem, nekom, kar se ga je dotaknilo in tako posredno pripovedoval tudi zgodbo o sebi. Ko je Tija povedala,
katero besedilo si je izbrala, je potem prišlo do tega, da ste vi izbrali svoj del besedila, ali kako je prišlo do te simbioze teh dveh del? Božja previdnost. Ampak res je, mečkanje je tako, vse predstave nekako nastajajo, male ideje, ki ti od nebo pošle na enem sprehodu ali pa kakorkoli. Osnovna ideja je sicer bila, da več njih iz gledališke skupine Kuda Fofite izbere neko zgodbo, ki se mu zdi v tem trenutku res zelo pomembna, zelo osebna. Jaz sem še največ težav z iskanjem svoje zgodbe in potem mi je hči rekla, daj poglej si tale tekst. Kaj pa je to? Ona pravi, to je zgodba o mestu, ki je srečen zato, ker imajo enega otroka zaprtega, ki trpi. In jaz sem na nek način je zelo krščanska ideja tu zadaj. In tekst je bil v angleščini, pa ga počasi prevajaš, glodaš. Gre za kratko delo filozofske fikcije iz leta 1973 ameriške pisateljice Ursule Le Guin, ki je bila najbolj znana po svojih znanstveno-fantastičnih in fantazijskih romanih in kratkih zgodbah. Pripovedovalec svojo pripoved začne z edinim kronološkim elementom dela, z opisovanjem prvega poletnega dnevu o Melasu, leskatajočem se mestu neverjetne sreče in veselja. Praznujejo z veličastnim festivalom in dirko mladih na konju. Vse o Melasu je tako izjemno prijetno, da pripovedovalec večkrat podvomi, ali smo poslušalci zares prepričani o njegovem obstoju. Na koncu zato podrobneje razloži njegovo edino grozodejstvo. Njihova sreča temelji na zahtevi, da en sam nesrečni otrok živi v večni umazaniji, temi in bedi, sam v majhni sobi brez oken. Eno od vprašanj pripovedovalca, namenjeno gledalcem oziroma poslušalcem, je bilo, kako si predstavljamo srečo, srečno mesto, srečnega človeka. Srečnega Slovenca, ko bo srečno novo leto, se nam bliža. In čem je sreča? Ne? Ta Ursula Le Guin pravi, da je sreča pač to, da znaš razumeti, kaj rabiš in česa ne potrebuješ. Srajca srečnega človeka je, vemo, kako je srečni človek brez nje. Mislim, da je to eno, drugo in seveda sreča je usmerjena v druge. Mislim, da je pravzaprav nam srečo daje takrat tisto, ko imamo moč spreminjati stvari. Vseh stvari dejansko res ne moremo, ampak katere so tiste, ki jih lahko. Tija Robas pa si je za osnovno pripoved vzela zgodbo Židinje Ane Frank. V bistvu mi je Janez najprej pozval, da bi se to delali in mi je rekel, takoj sem bila za, ker je povedal to idejo in mi je rekel, naj si izberem eno besedilo, ki je name zelo vplivalo v življenju. In v bistvu takoj, ko je to rekel, sem se spomnila na dnevnik Ane Frank, ker tudi prvič, ko sem jaz to prebrala in sem prišla do te spremne besede, ki sem jo na koncu zdaj prebrala in sem se zavedala, da je na koncu preživel samo oče in je ostal sam brez vsega. Mi je bilo takrat zelo hudo, v bistvu vem, da sem brala to v dnevni sobi in potem sem se kar naenkrat začela jokati in so bili vsi presenečeni, kaj se zdaj dogaja, ampak meni je bilo res tako hudo. In ta dnevnik me tako kar nekako čez celo moje ustvarjanje malo spremlja, tako da zato sem se na to spomnila. Med drugo svetovno vojno je Ana Frank za svoj 13. rojstni dan dobila zvezek, v katerega je naslednji 2 leti, ko se je z družino na Podsrečju skrivala pred gestapom, pisala dnevnik. Preden so jih odkrili in odpeljali v koncentracijsko taborišče. Konec vojne je dočakal samo Anin oče. Objavil je hčerin dnevnik, ki je bil nato preveden v več kot 55 svetovnih jezikov. Za uvod v pripoved je Tija pripravila svojo lastno zgodbo o pisanju dnevnika, najprej zgolj o dejstvih in dogodkih, kasneje po navdihu iz dnevnika Ane Frank pa tudi oziroma predvsem o svojih čustvih, svojih pogledih in željah. In dodaja še, da je dnevnik še vedno dobra popotnica. Tisti prvi del o tvojih lastnih dojemanjih pisanja dnevnika so resnični ali del zgodbe? Ne, to je resnično vse, tako da ja.
In drži, da si napisala, da boš, ko boš odrasla, igralka, ali to še vedno drži? Ja, to drži in še vedno so to moje sanje in še vedno delam na tem. Ko sta oba, Janez Wenzel in Tija Robas, prepletla vsak svojo zgodbo, se je izkristalizirala njuna medsebojna simbioza in to tako močno, kot bi bila ena sama zgodba. Rdeča nit obeh, otrok. V enem primeru otrok zaprt v skrivališču mesta v vojni in v drugem otrok zaprt v sobi srečnega mesta. Kar mene presenetilo je, da sva se našla prav v temu, da sam obstoj umetnosti, gledališča ni zgolj zaradi nekega veselja, zabave in vsega skupaj, ampak pravzaprav skušamo s tem, da preživimo to težko neko zgodbo ali pa jo podoživimo travmo nečesa, skušamo nekako jo prinesti v svet. Povedati o tem otroku v kleti, ki je zaprt, za katerega vsi vedo, pa noben nič ne naredi, morda, da se zganejo srca. Ker se mi zdi, da ne samo slovenska, ampak cela evropska srca so malo bolana. Gledalci oziroma poslušalci smo bili zbrani na odru, obdanim z zavesami in zaprtimi vrati, skozi katere glavna akterja na koncu odideta, se za hip vrneta in potem kljub aplavzu odideta in se ne vrneta. Ste pričakovali tak odziv, kot ste ga doživeli na koncu, oziroma kaj ste pričakovali, ko ste nas pustili tam skoraj da v temi? Ja, to je zanimivo, ne? Seveda, kako narediti, kdaj ki se tema, kdaj se ugasne. Ne, jaz mislim, da smo da je kar tak, to sva želela, da nekako sem pride do ljudi, no? Da ta zgodba pride do ljudi. Mal je tako, pri takih težkih zgodbah se človek nerad pokloni. Oziroma tako, saj je malo je težka zaradi tega, zato je tako kratek pa skromen poklon bil. Pa mislim, da je prav. Mislim, da moramo biti bolj skromni. To je njuna že 6. skupna premiera, bodisi pod okriljem Kuda Fofite, bodisi Kuda Pirniče. In ko potegnete črto pod tole leto, kar nekaj velikih izzivov je bilo tukaj na tem medvoškem koncu, rečete kaj? Ja, jaz sem imel... Zame je bilo res, letos sem v bistvu 3 premiere imel v Medvodah, sam v tejle sem igral, v Pirničah sem bil pri Plešasti pevki, kjer je razala krasna, škoda, ka vas ni bilo, krasna predstava, super ekipo, res. Se jo boste ponovili? Bomo jo ponavljali jo bomo še v januarju, tudi tole predstavo ponavljava 10. januarja. No, v Pirničah je tisto, kar je bil nekoč oder mladih in je bila pravzaprav, so res že zrasli, še vedno so mladi, ma so res zrasli in je ratala super, jaz sem bil predvsem navdušen, ker je ratala skupina, igralska skupina, ki so redke. In pa seveda ne morem mimo letošnje Antigone, mislim, da je, zelo sem vesel, tudi ta Antigon nas paše povedati kaj vsemu temu. Ta svet rabi, dejansko smo v takem času, rabi opomine. Črto pod letom smo potegnili tudi s predsednikom Kuda Fofite Žigo Okornom, čeprav je napovedal morebitne spremembe v vodstvu društva, do tega na ponedeljkovem občnem zboru ni prišlo. Kakšni pa so načrti, pa v naslednji informativni oddaji. Tokrat pa le še povabilo na zadnje njihovo dejanje v tem letu, v nedeljo na predstavitev projekta Ogenj. Zaključujemo pa s kratko novico o Anamariji Lampič, ki je letošnjo zimo zakorakala v svojo 3. sezono v biatlonski karieri. 29-letna Valbržanka si bo dodobra zapomnila nastope v letošnjem decembru, saj jih je kronala s svojo prvo uvrstitvijo na zmagovalne stopničke tudi v biatlonu. Nekoč zmagovalka sprintov v smučarskem teku je sicer že kar 14-krat stopila na stopničke tekem svetovnega pokala. Zdaj pa, kot rečeno, prvič tudi v biatlonu.
Za prvi val navdušenja v decembru so najprej kar družno poskrbela slovenska dekleta z odmevnim ekipnim nastopom na štafeti v Hochfilznu. Reprezentanca v postavi Lena Repinc, Klara Vindišar, Anamarija Lampič in Polona Klemenčič si je priborila izjemno 4. mesto. Anamarija je kot tretja po vrsti popeljala štafeto v svoji predaji od 16. do 7. mesta. Potem, ko je potrdila sloves najhitrejše tekačice, je tudi na strelišču pokazala to, kar kaže na treningih. Brez napake leže in z le 2 popravama stoje je tekmice prehitevala eno za drugo. Pretekli vikend pa je nato na zadnjem prizorišču pred novim letom v osrčju Savojskih Alp v francoskem Annecyju prišla do uspeha biatlonske kariere in preizkušnjo v sprintu končala na izvrstnem 3. mestu. Že 3. sezono najhitrejša tekačica v svetu biatlona je zadela 8 strelov, vse leže in 3 stoje. Ob znova izjemnem teku pa je vse skupaj zadostovalo za prve biatlonske stopničke. Na 3. mestu je vsega slabih 14 sekund zaostala za zmagovalko. Odlično je nato nastopila še na zasledovalni tekmi in zasedla 13. mesto. Jaz sem danes zelo zadovoljna s svojo tekmo in mislim, da je to, kar smo vsi čakali. Po prvem streljanju z 0 sem šla čisto sproščeno naprej, vedela sem, da dobro tečem. Na drugem streljanju so se mi malo noge zatresle, ampak sem vedela, da moram tisti zadnji strel oddati in da tarča pade dol, ker nisem hotela 3 kazenskih krogov, tako da mislim, da sem lahko zelo zadovoljna in vesela s 3. mestom. Naslednje preizkušnje biatlonce čakajo po novem letu v nemškem Oberhofu. Anamarija Lampič pa trenutno v svetovnem pokalu zaseda 24. mesto s 141 točkami. Tokratna črna kronika je malce bolj skromna, saj so nam jo medvoški policisti posredovali že v torek, kar pa seveda ne pomeni, da danes ne delajo, le uradno izven rednih delovnikov poročila prevzamajo kolegi iz Šiške, medvoške patrulje pa seveda delajo ves čas. Če se vrnemo k črni kroniki prejšnjega tedna, pa poročajo o prometni nesreči na Gorenjski cesti zaradi vožnje na prekratki varnostni razdalji in prometni nesreči z manjšo škodo, ki se je zgodila na Klanski cesti v Medvodah. Občanka je v Zgornjih Pirničah našla srebrno kolo znamke Marin, ki zdaj lastnika čaka na policijski postaji. Občan pa je policistom sporočil, da pogreša ključe osebnega avtomobila Nissan Qashqai in če ste jih kje opazili, jih prinesite na policijsko postajo ali vsaj sporočite lokacijo najdbe. Medvoški policisti so v sodelovanju z inšpekcijskimi službami opravili tudi kontrolo gostinskega obrata v Spodnjih Pirničah, kjer je bilo ugotovljenih več kršitev. Da bi le bile črne kronike tudi v letu, ki prihaja, tako kratke, pa seveda varno, zdravo, srečno in uspešno leto 2025 vam želijo vaši medvoški policisti. Danes se od vas poslavljamo drugače kot sicer z novoletnim voščilom župana Nejca Smoleta. Ker prihodnji teden četrtkove redne informativne oddaje ne bo, nasnidenje torej 9. januarja 2025. Srečno! Drage občanke, dragi občani. Počasi zaključujemo leto 2024. Leto, ko je naša skupnost praznovala 30 let poti v okviru samostojne občine Medvode. Praznovanje je potekalo pod sloganom Moč dobrih vezi, skupnost gradi. Z njim smo želeli dodatno poudariti, da se prava vrednost ne skriva v kilometrih asfaltiranih poti in kubičnih metrih betona, čeravno je tudi to pomembno. Prava in največja vrednost smo mi, tisti prebivalci naše skupnosti. Čim bolj prepletene so naše poti, tem bolj prekrvavljena je naša skupnost. Tako naj slogan ne ostane vezan le na praznovanje 30-letnice, temveč naj odmeva, velja za celotno desetletje, ki je pred nami. Naj nas otoči v 2 rek, vedno znova, moč dobrih vezi, skupnost gradi. Pred dnevi sem prebral misel, ki gre nekako takole. Ne hiti. Ne skrbi, tu si samo na krajšem obisku. Ne pozabi se ustaviti in poduhati rože. Blagoslovljenih božičnih praznikov, v letu, ki prihaja pa čim več postankov o poteh in trenutkov, ko boste opazili tudi preprosto dehteč cvet sredi polja, vam želim vsem. Vse dobro.